Emil Zátopek je najboljši vzdržljivostni tekač vseh časov. O tem ni debate. In je verjetno nikoli ne bo. Na odru novomeškega Anton Podbevšek teatra je na ogled predstavo o življenju tega kultnega češkega tekača, ki pa je bil veliko več kot le športnik. Bil je poročen z Dano Zátopkovo, ki je pomemben faktor v njegovem življenju, ki ga je tudi rešila na koncu alkoholizma in ga spet nazaj postavila kot človeka. Emil je bil pa nek deček, ki ni hotel odrasti, ki ni podpisal neke stvari, za katere bi lažje živel, je vztrajal v tem, da bi rad ostal do konca človek. Predstava sigurno govori o enem tekaču in ta tekaški trend se sploh zdaj zelo manifestira v današnji družbi, tako da mislim, da je zato pomemben, da je tudi mladina predvsem spozna, ne? Ker je zdaj svet nekako obsedla ta tekaška manija. Tako da. Je ljubezensko zgodbo med Emilom in Dano. In v bistvu zgodba ima več tem, no? O ljubezni, o tekmovalnosti, o športu, o prijateljstvu, ne nazadnje. In se bo sigurno dotaknil na vsakega, ki bo prišel pogledati. Njegovo življenje je nadihnilo številne, ne le športnike. Pa če prismukne, ne? To je neka surrealistična figura. Njegov tek je bil precej igralski, bi rekel. Se pravi, človek, ki je brez tehnike, tekuje pa srcem, ne pa z denarnico v žepu. Treniral je kot žival, v vsakršnih razmerah. Vreme zanj sploh ni obstajalo. Treniral je v bani z vojaškimi škornji, v pesku, izumuje intervale, to, kar danes vsi počnejo, teko je zdano na hrbtu. Če izumljuje, ne? Love Story je nastala v koprodukciji Anton Podbevšek teatra in Fakultete za šport Univerze v Ljubljani. V predstavi se teater združi s športom, kulturo telesa in duha. Jaz se že dolg čas ukvarjam s cirkuškimi disciplinami, tako da mi je bilo to zelo užitek delati. Sploh ta pograjčev stil mi je bil všeč, ker je zelo, zelo hiter tempo in mi to ustreza na mojo osebnost. Zátopek je začel teči med drugo svetovno vojno, pod nemško okupacijo. V to so ga morali skoraj prisiliti. Šel je na tovarniško tekmo, brez kondicije in enega samega treninga in osvojil drugo mesto. Kot vsak normalen človek ni prinesel te železne zavese, ki je se prav govoril 7 tujih jezikov, družil se je s tujci, za kar je bil pol tudi obtožen. Želel je imeti mir, ki ga pa ni dobil, ne? Niti v sebi, niti okrog. Za glasbeno podlago v predstavi pa je poskrbela novomeščanka Petra Vidmar. Sem že delala v teatru, moram pa reči, da me to čedalje bolj veseli, čedalje več smisla vidim v tem in tudi sama v svojih projektih pogosto vpletem kakšne tekste in tudi dramske igralce. Seveda so stvari drugačne, tudi tukaj delam v manjši skupini, kot recimo sicer v orkestru in že to, da neko drugačno noto, drugače pa umetnost je umetnost, vse se povezuje med sabo. Najhitrejšemu teku na 42 km v zgodovini.